Veste kaj, ta video bom naredil pa v slovenskem jeziku primarno, pa ga bom pa še v angleškem ponovil, da bojo ljudje razumeli, da bojo vsi vedeli, vsi itak že vejo kako in kaj. Je pa posvečen Dmitriju Ruplu in njegovi ženici, ženi, prelepi, Marjetici ali kakor je ime. Zadeva je taka, pa tudi njegovi, kaj tisto nečakinja, Anja Rupel in tako naprej. Se pravi, hočem reči, da se pravilno izrazim. Ne vem, koliko je v sorodstvu z ljubljanskim županom. Vem pa, da je ena taka veza, tako, ribja bolj. Po ribje diši. Se pravi, gospodom Jankovičem. Takole na hitro, za številka ena udbašem v Sloveniji. Je človek, ki je bolj nevaren od Boruta Pahorja, bolj nevaren od Tanje Fajon, bolj nevaren od najbolj nevarnih ljudi, ki so zaprisegli na jugoslovansko zastavo, se pravi na veliko četniško srbsko državo Jugoslavijo. Zaenkrat bomo rekli tako imenovani neodvisni Sloveniji. Gospod Dmitrij Rupel, kakor veste, moj primer MK Ultra, ugrabljanje v Združenih državah Amerike se je začelo leta 1995. Medtem nikdar ne bi smel biti v Sloveniji, se pravi od leta 1995 do leta 2006. Avgusta mene v Sloveniji nikjer ne bi smelo biti. To je pa 11,5 let. Bil sem posod po Sloveniji, tudi v Rusiji, Belorusiji, celi vzhodni Evropi in seveda zahodni Evropi, odkjer so me tudi tam vozili, se pravi v vzhodno Evropo, Poljsko, Češko, Rusijo in tako naprej. Srbijo na veliko, tam se je vse začelo. Za Srbi se je začelo na okupiranih delih hrvaškega ozemlja, v Bosni, s pretepanji in tako naprej, pretepanja pred spomeniki NOB in tako naprej, to, kar si je gospod Milan Kučan ustvarjal lik, nov lik oziroma potrebo v tako imenovani samostojni Sloveniji. Sem pa tisti, ki je služil v prvi redni, verjetno, vojski Slovenije in sem bil zelo ponosen na to. Se pravi, ob osamosvojitvi Slovenije sem bil glih jaz tisti, ki je bil ki je z največjim ponosom služil tej državi. Jaz vam takole povedal. Ne, sej tukaj se ne gre za me, tukaj se gre za policiste, ki so obvarovali celo obmejne prehode, pa jih je Milan Kučan dobesedno za vrat zagrabil, pred Srbe vrgel dobesedno, ko pse, da so sami sebe ponižali pred njimi. Tukaj gre za veterane slovenske osamosvojitve, s katerimi je enako stvar naredil, nekateri menda celo postali brezdomci in tako naprej. Dmitrij Rupel, skratka, hitro in jedrnato. Leta 1995, ko se je to začelo, so se začela pretepanja od strani Dmitrija Rupla. Dva sta bila, ki sta začela z pretepanji, dva osamosvojitelja. Mi vsi vemo, kdo so udbovci. Mi vsi vemo, kdo pripada udbi. Se pravi, zvezi tako imenovanih bivših komunistov Jugoslavije. Tu je vse v redu, kar se tega gre. Jaz glede teh stvari ne bom debatiral. Tisti, ki so škodo naredili, so tisti, ki so trdili, da so slovenski osamosvojitelji, se pravi tisti, ki so strgali pravico do slovenskemu narodu do svobode in so jo vzeli in so jo dali in so jo predali nazaj tistim, za katere so se delali, da so nekaj predstavljali, ker nikdar niso ničesar predstavljali. Dmitrij Rupel je začel s pretepanji. Igor Bavčar, Dmitrij Rupel sta bila prva, ki sta začela s pretepanji. Meni iz popolnoma nedojemljivih, norih, odtrganih razlogov, enkrat, ko so me ugrabili v Miami, pripeljali tukaj in se je tu začelo. Tisti me je vodil tam na Kolpo, ribe lovit, oziroma sam jih je ribe lovil, občasno je ribe lovil, občasno je pa ribe na dveh nogah lovil. Tam so imeli
mislim celo na hrvaške stran, kamor je zahajal gospod Bavčar, tudi bordele in take stvari ob meji so se dogajale. Z mano so se pa malo poigrali, ker tu mu je pripadalo, če si do mene prišel, si mu take pravice, pol svoboščine malo ekstra in tako naprej si lahko privoščil, pol ribe pa nazaj prinesel pa ženi, pa tako pokazati. Tu se je pa itak ne vem, od koga naučil, morda od mojega očeta, Črtaviča je tako delal in tako naprej. Skratka, ja, z očetom sta odhajala na ribolov. Vedno, tudi takrat, ko nista ribe lovila, sta jih pa lovila na dveh nogah v Ljubljani ali pa kje druge in tako naprej. Na Hrvaškem v bordelih, srbskih bordelih. Ne govorim tukaj o hrvaških bordelih, jaz nimam ničesar proti Hrvaški. Slovenci se moramo nalesti hrvaškega mišljenja, Slovenci se moramo nalesti hrvaškega patriotizma. Slovenci se moramo naučiti ceniti sebe, svojo državo, se pravi sebe. Dmitrij Rupel je pretepel od 95. leta naprej in s tem si zagarantiral službo v Združenih državah Amerike kot slovenski veleposlanik preko Milana Kučana, preko Boruta Pahora. Smo si na jasnem. Pretepel 95. 96. Ko sem v Ameriko prepeljal, me je moral Bill Clinton voziti k Dmitriju Druplu na njegovo veleposlaništvo, kjer so mene pretepali kot psa noter. Govorim tukaj o Dmitriju Ruplu, kateri je pa bil tako umazan, tudi tako umazan človek, da je to nekaj nepredstavljivega. Američani so ga ujeli, očitno so ga dobili, prišel je George Bush na oblast, dal so mu na znanje, zakaj te stvari počne, kaj ta človek dela. Ješu se mi je opravičil, je začel igrati čist popolnoma eno drugo osebo. Med njegovim statusom v Ameriki je celo oplodil neko Amerikanko, kakor mi je bilo znano. Ima otroka gospod Rupel v Ameriki. Najverjetneje ima otroka gospod Rupel v Ameriki. Rupel, Dmitrij Rupel, tisti, ki je hodil v šolo v München in tako naprej. Dmitrij Rupel se je vrnil nazaj v Slovenijo, z mano poziral hodil na hribe, gor dol na pohode, z mano poziral. V ozadju pa izvajal oziroma se je izživljal. V ozadju pa je ta človek se je ukvarjal z prisilno oziroma njegove sadistične metode so bile tiste, ki so uporabljale poleg mučenja, popolnoma idiotskih vprašanj, ki niso bile tudi v njegovi ženi, zakaj mi ona ni všeč, pa če mi všeč, pa rjavo las, pa črno las, pa kaj ta, pa kaj unu, pa kaj Čeh, pa kaj Rus, pa kako gleda to, pa kako on zgleda. Težko vsakič, ko so te svinarije, ko so me imeli zdrogiranja, niso dovolili spanja, se pravi, da je on je bil eden tistih, ki je te metode, zelo teh metod prisilnega nespanja uporabljal. In zadeve glede špionaže, katerega so ga obtožili in tako naprej, je skoordiniral z Borutom Pahorjem skupaj. To je senca Boruta Paharja, s tem, da ta senca je tista, ki senči resnico o Borutu Pahorju. Stanju, kroničnem stanju, v katerem Slovenija se nahaja, v katerega je zašla. Tu sem že povedal, da tukaj se je zmeraj najdel, da sem že včeraj omenil, da tukaj v hiši noter se je znajdel ob vsaki priložnosti. Kadar so imeli tuje diplomate, bil je izjemno sposoben s tem, da se je v Ameriki pozneje, se pravi, ko je že opravil svoje diplomatske naloge tam okoli leta 2013-2015, ki je tam zahajal v Ameriko, tudi mene imel ob sebi spet,
srečeval z Londončani, z ameriškimi politiki, pred katerimi, oziroma kateri so meni garantirali, o, ta človek je zaupanja vreden, če dobro me posluš, če ta človek ni, potem noben ni in tako naprej. Tem Amerikancom so amebe pamet požrle. Oziroma, oni so mislili, da bojo meni, vse so lagali itak. Vse vemo, kdo kako glede Putina, vse vemo, vse, kako je to šlo. Vse vemo, da kaj je bilo z Amerikanci v Rusiji, v Moskvi in tako naprej. Kaj se z njimi tam dogajalo. To je bil za njih better than America. Boljše bilo od Amerike Moskva. Bilo je žensk, bilo je vsega, kar češ. Pijače, kar češ. To je tam, ker je princ Andrej izgubil svoje jetra. Se je preveč alkoholiziral. Life to good. Pa je dobil cirozo na jetrih. Vemo, kaj je bilo vse v Moskvi. Vemo te zadeve. V glavnem, to je človek, ki se ga lahko KGB boji. Je pa verjetno človek tudi, ki dela za KGB. Je. Izjemen je. Študirajo v Nemčiji, pa je tudi Nemce okoli prsta ovil. V glavnem, ko so bile tuje delegacije tukaj v tej hiši not, ki so se zbirali, se je Rupel z mano tle ukvarjal. Ukvarjal se pa na tak način, da ni dovolj spati po noči. Mama, fater, vsi so spali. Ljudje so se v moji sobi čist potiho pogovarjali. Hodili gor dol, not ven. Ljudje, diplomati, ki so prihajali not. On je čakal na svoj zvonc. Se pravi, če slučajno bi Pahor potreboval, če bi nekdo, ali pa če bi si nekdo zaželel kakšne besede zmenjati z njim, bi se potem Rupel z njim ukvarjal. Tu je Dmitrij Rupel z eno besedo povedal. Zločinc, morilec slovenskega naroda, čistega povedano, na kratko povedano. V kratki definiciji v enem stavku del v Ameriki dobil s pretepanjem mene od Kučana, od Pahorja, potem se je pa s takimi zadevami ukvarjal. Pa niti ko je bil v Ameriki, Dmitrij Rupel meni ni prezanesel. Tudi v Ameriki, na njegovi ambasadi, takrat ni bilo drugega od pretepanj. Jaz nimam kaj drugega povedati o gospodu Dmitriju Rupelnu. Rad zahaja tam, rad zahaja tam na Bled, še enkrat si pogledajte malo ta video, če si ga hočete, pa si malo napište stvari, ali pa če si jih nočete, meni čisto vseeno. Tam se srečuje z, oziroma si želi čim več honorarčkov, raznih člankov, tudi za tuje ljudi, pa tudi kakšno firmo. Vsaj tako je trdil, če jaz ga ne bi najel, niti za sekret pucati, če se mene vpraša. Tudi za kakšno firmo naredi kakšno predstavo na Bledu, kjer se sprehaja in tako naprej. Jaz ga ne bi niti za sekret naredil. Čist na kratko povedano, to je eden največjih udbašov, Dmitrij Rupel. Otroka nima. On sam živi se svojo lepo marjetico. Razen tizga v Ameriki pa ima. Tu bom pa vse vam povedal, kako in kaj. Na kratko, Dmitrij Rupel, senca Boruta Pahorja.